V tem videoposnetku sem pogledal, kako iz tega narediš tole. Da niš tak razložljiv stolček, potrebuješ tole. Najprej potrebuješ vezno ploščo debeline 20 mm, smrekove palce 20×40, okroglo palco Fi16, žago, rašpo, pilo, spone, neko ravnilce, poljubno lepilo za les, grobe ter fini brusni papir, ter seveda svinčnik. Če imaš primež, bo tvoje delo bolj udobno. Če imaš brusni stroj, bo hitreje. Če imaš pa krožno žago, pa še hitreje. Najprej si pogledaš, kjere kose bo si ščegaj žago. Se pravi, 4 kose, 2 kose, 4 kose iz smrekovih palc. Preveriš smrekove palce za morebitnimi grčami. Če kje je kakšna grča, ki je malo prevelika, da bi lahko oslabila tvoj izdelek. Tukaj je primer ene take grče, ki jo bom raje kar preskočil, da ne bom stolček ob teži se skup zlomil. Vzamem palco, vzamem ravnilo. Jaz se odločil, da uporabim malo daljše ravnilo, moje delo malo lažje in hitreje. Ni pa to obvezno, da vzameš tako dolgo ravnilo. Torej, prvi kos, rajmo 4 kose. Dolžina 400 mm. Še enkrat 400. Pa še tretjič. 400. Četrtiče. In imamo kose za noge. Malo se bolj poudarim, da vidim, kjer bo treba žagat. Vzame ročno žago, pa lepo žagam. Nadaljujem na naslednji kos. Tega potrebujem spet 4 kose. Le da je dolžina 200. Še enkrat 200. In še enkrat. Upsala. Tu pa se nahaja ena grča. A bo to šlo skos? Ja, ne vem, treba preveriti. Ja, grča je grda. Grča je grda, zato je bom kar preskočil. Najprej si označim, od katerega mesta naprej bi bom preskočil. Nato pa z enim križcem, da gre to za višek materiala, ki ga bom pol dal med odpadke za reciklažo. Nadaljujem, 200, tretji kos in še četrti kos, 200 mm. Gremo naprej, rabim še 2 kosa. Ker je palce še dovolj ostalo, nadaljujem tam, kjer sem ostal. 260. In še enkrat. 260. Veselo žaganje. Ekola, vse nažagano. Gremo naprej. Zdaj treba kose zaokrožiti ter poiskati, kje bo sredina za lukne. Enostavno zmerim širino, delim z 2 in enako razdalje pol to, kaj sem začunal, odmerim not. Še imam lep kotnik za ravnilo, to delo dosti lažje in hitreje, ampak tako tudi približno oko je za prvo silo dovolj. Sedaj je idealno, če imam še stilo, da se lahko lepo narišem en polkrog. Zdaj, če tega šestila nimam, pač narišem z roko, jaz sem svega nekam založil, ampak če šestilo bo lepše. More pa biti, ker drugače se naš stolček ne bo zlagal. Zdaj, sem videl na YouTube trik, da vidi, če to rata, tako... Ops! Ratalo je, luknja zvrtana, pa zbrušeno je! Kaj si, ja nor!
No, za probat. Daj mu še enkrat probo. 2, 3. Luknja je. Ej, daj, probaj še ti to, pa mi javi v komentarjih, ali to rad, tudi tebi. Gremo naprej. Tudi noge treba zakrožiti. Tudi tu označim polmer. Pa se zarišem pokrok, le da tukaj lukne ne zvrtam. Jaz sem v mestnem času sicer že našel svoje šestilo, sicer ne tako klasično, ampak šestilo za kovine, ampak za prvo silo bo, da zarežem, ki ne poteka krivulja in na tom za svinčnikom samo še poudarjam, da bo se lepše videlo. To kriviška pa pol z raž popilo, ter brusnim papirjem se odstrani. Nadaljujemo z lepljenjem palc okroglih not. Pri dolgih palcih zalepimo eno na znotraj stran, drugo na zunanje stran. Vzamemo dve kratki, ki prijeta od zgore za sedalo, ter še dve dolgi, kjer eno daljšo okroglo palco zalepimo kot ročaj. Notranji palci se morata prosto gibati. Vlepimo samo na desnem ter levem koncu na dolgih palcah, ter kratke kose samo na dolgih palcah na sredini in zgore. Nikjer drugjer na okrogle palce ne lepimo. Ker sem imel dostop do laserskega gravirnika, sem svoj motiv zgraviral. Seveda lahko to naredimo tudi s pirografom, da bo trajalo malo dve časa. Mene so žal veoma vrgli z delavnice, zato doma sem nadaljeval z lepljenjem do konca. Spolno mi je zlepil skupaj in tu je stolček, ki je končan.